Dobar dan. Inšpektor v sektorju uniformirane policije in kriminalistka policijske uprave Murska Sobota sta pred dnevi prejela sklep o prepovedi opravljanja dela. Zaradi lažnih PCT potrdil sta se znašla pod drobnogledom posebnega oddelka specializiranega državnega tožilstva, ki preiskuje kazniva dejanja policistov. Ob inšpektorju in kriminalistki iz policijske uprave Murska Sobota je ukrep izredne odpovedi pogodbe o zaposlitvi po poročanju Večera doletel še 4 uslužbence iz Generalne policijske uprave in policijskih uprav Ljubljana, Kranj in Koper. V ločeni preiskavi se je ulovke preiskovalcev zaradi vpletenosti v izdajo lažnega potrdila PCT ujel tudi policist, zaposlen na prometni policijski postaji Maribor. V torek so ob opravljenih 5948 PCR testih potrdili 1863 okužb z novim koronavirusom, je objavil NIJZ. Delež pozitivnih izidov je bil 31,3-odstoten. Po podatkih vlade v bolnišnicah zdravijo 572 bolnikov, od tega 190 na intenzivni negi. V torek je umrlo žal 9 covidnih bolnikov. V bolnišnicah zdravijo 14 bolnikov manj kot dan prej. Število zdravljenih v enotah intenzivne terapije pa je manjše za 11. Najmlajši covidni bolnik na navadnih oddelkih je star 28, na intenzivni negi pa 21 let. Svetovna zdravstvena organizacija v novem tedenskem epidemiološkem poročilu opozarja, da nova različica novega koronavirusa Omikron še vedno predstavlja zelo visoko tveganje in da bi lahko preplavila zdravstvene sisteme. Medtem ko iz številnih držav zaradi večje kužnosti Omikrona poročajo o rekordnem številu okužb, so iz zdravstvene organizacije v torek zvečer sporočili, da je bilo v svetu v tednu od 20. do 26. decembra 11% več okužb kot teden predtem. Število smrti zaradi COVID-19 je medtem ostalo podobno. Odjemalce elektrike z januarjem čaka podražitev oskrbe. Tarifne postavke omrežnine za distribucijski sistem se bodo zvišale za 14,16%, kar bo za značilnega gospodinjskega odjemalca pomenilo za 1,88 evra višji mesečni oziroma za 22,52 evra višji letni strošek. Za prenosni sistem se omrežnina ne bo spremenila, je objavila Agencija za energijo. Agencija za energijo je določila regulativni okvir elektrooperaterjev in omrežnino za regulativno obdobje 2022, skladno s katerim se bodo zvišali stroški oskrbe z električno energijo. Onesnaženost zraka z delci PM10 je bila v koronskem letu 2020 nizka. Vsota prekoračitev mejne dnevne vrednosti za delce PM10, ki je 50 mikrogramov na kubični meter, prvič od začetka meritev na nobenem merilnem mestu državne merilne mreže za spremljanje kakovosti zunanjega zraka ni presegla števila 35, dovoljenega v koledarskem letu. V Agenciji Republike Slovenije za okolje so poudarili, da so za boljšo kakovost zraka v večini zaslužne ugodne vremenske razmere in ne zmanjšanje emisij, ter ukrepi v okviru načrtov za izboljšanje kakovosti zunanjega zraka. Kljub temu, da je bila onesnaženost zraka z delci lani nižja kot v preteklosti, so med neugodnimi vremenskimi razmerami ravni delcev še vedno višje od standardov kakovosti zraka, ki jih predpisuje zakonodaja. Poglejmo še vreme. Danes in jutri bo delno jasno, več oblakov bo na severovzhodu. Po nižinah bo marsikje megleno. Danes bo precej jasno, več oblačnosti bo na severovzhodu. Marsikje po nižinah in tudi na Primorskem se bo zadrževala megla ali nizka oblačnost. Najvišje dnevne temperature bodo od 4 do 11 stopinj Celzija. Zvečer se bo oblačnost povečala, po noči bo v severni polovici Slovenije prehodno rahlo deževalo. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 1 do 3 ob morju okoli 6 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno z merno oblačnostjo, na severovzhodu tudi pretežno oblačno. Ponekod po nižinah bo vztrajala megla ali nizka oblačnost. Najvišje dnevne temperature bodo od 6 do 13 stopinj Celzija. Hvala za pozornost, drage gledalke in gledalci. V naslednjih novicah bo z vami Pia Porenta. Preživite čim lepši dan. Lep pozdrav.